Ko nov produkt na trg pospremi dobra zgodba, je več kot polovica uspeha že zagotovljena. In dobre zgodbe so obstajale veliko prej, preden je bil izumljen papir, da so lahko bile napisane nanj. In obstajale bodo še dolgo potem, ko papirja ne bo več. Dobrodošli v čudovitem novem svetu električnih zgodb. In pri Taycanu je zgodb kolikor hočemo. Začnemo lahko z imenom. Taycan. Američani ne vedo, je Taycan, Taycan. Evropejci vemo, da izhaja prvi del besede iz turške besede Taj, ki pomeni mlad divji kon. Kan pa gradi most do Makana Cayena. Lahko bi govorili o tovarni, kjer Taycan nastaja. Čudovita zgodba. Namenoma so se odločili, da jo postavijo na obstoječo tovarno, kjer nastaja kultni 911. Hoteli so zgodbo o tem, da bo Taycan kot prvi električni Porsche imel dušo 911. Ko sem govoril z inženirjem odgovornim za gradnjo nove tovarne, je rekel, da je to njegova najhujša inženirska močna mora. Lahko bi govorili o tem, da ko so iskali prostor za razširitev tovarne, da so premaknili cerkev za nekaj 100 metrov. Lahko bi govorili o tem, da so dali na električni avto ime turbo in sprožili v javnosti hudo dilemo o tem, kako je možno, da en električni avto napišeš turbo, če pa nima atmosferskega motorja odprtega s turbopuhalnikom. Lahko bi govorili o aerodinamiki, o tem, kako teče zrak, naredi zračno zaveso, da je upora še manj. Lahko bi govorili o superhitrem polnjenju. Lahko bi govorili o tem, da ko Porsche pride do polnilne postaje, se sam dogovori za polnilno postajo, se spoznata in ko uporabnik priključi električni kabel v avto, ni treba narediti nič več. Nobenih kartic, nobenih SMS-ov, Porsche naredi vse. Lahko bi govorili o 800-voltni električni zgradbi. Lahko bi govorili o tem, da so kabli tukaj manjši, lažji za 4 kg. Lahko bi govorili o marsičem, ampak te debate prepuščamo drugim. Mi se bomo vprašali eno samo za nas zelo pomembno vprašanje. Ali se Taycan na dirkališču pelje tako, kot se Porsche mora? Kako dobro se Taycan pelje pod pravimi dirkaškimi obremenitvami, smo se odpeljali v Nemčijo, na dirkališče Hockenheim. Iščemo odgovore na tri ključna vprašanja. Kako zmore krotiti veliko težo, 2,3 tone? Kako deluje hiter prenos med dvema elektromotorjama, enim spredaj in enim zadaj? In kakšni so občutki na volanskem mehanizmu, ki je popolnoma digitaliziran? Začnimo s težo. Teža, razmerje med težo in močjo je tisto, kar je postavilo Porsche na prav posebno mesto med vsemi športnimi avtomobili. Naredil si je spoštovanje na dirkališčih ravno zaradi tega, ker je imel nižje razmerje teže in moči in je premagal bistveno močnejše avtomobile, ki pa so bili bistveno teži in sicer za tehniko zmagovanja zaviram kasneje, pospešujem prej. Tukaj imamo precej drugačno razmerje. 2,3 tone pač ni dirkalni avto. Ali pač. 600 plus kilogramov je položenih tik k tlom, na najnižjo možno točko, kar seveda močno izboljša vozne lastnosti avtomobila. Drugo polje pa so možgani, ki kontrolirajo moč avtomobila. Drugo poglavje je prenos moči. Pri 911 ali pri Panameri začutimo, kako mehanski sklop prenaša moč iz sprednjega kolesnega para na zadnjega. Tukaj tudi, pa čeprav mehanike med njima pravzaprav ni. Umetna inteligenca naredi tukaj bistveno razliko. In iz vozniškega zornega kota gledano še tretja pomembna stvar je komunikacija med volanskim mehanizmom in kolesi.
ta ni mehanska. Digitalna pa nikoli ne deluje popolnoma tako neposredno, kot smo navajeni v analognem svetu. Ampak tokrat so občutki skoraj popolnoma identični. Zgolj pri najbolj obremenjenem sprednjem delu z maso, recimo pri zelo poznem zaviranju in prehitrem pospeševanju, je volan za majhen odtenek morda premehek. Vse ostalo tako, kot mora biti. Hudičevo dobro se pelje. Pak, zakaj ga ne bi gledalci avtomobilnosti kar preizkusili sami?